Ana, dolga pot je bila do Rotterdama, zdaj si tam. Kakšno je vzdušje na prizorišču in v ekipi? Predstavljam si, da prav zelo razposajeno zaradi številnih omejitev ne more biti. Ali pač? Pa se mi zdi, da je razposajeno v vsakem primeru, ker je le toliko in toliko ljudi, ki si tega želimo in se da ustvariti lepo vzdušje. Prvič si stopila na veliki oder v Hojerini, kjer je lani ob tem času obratovala COVID klinika. Kako je bilo? Zadovoljna s prvo vajo in ali nam lahko kaj v svojem nastopu že razkriješ? Ja, sem kar zadovoljna z vajo. Naredili smo v bistvu par tejkov. Kaj bi razkrila? Ja, to, da v bistvu nisem zgolj samo na enem odru, to sem že povedala, ampak na večjih. Mislim, jaz se super počutim na odru. Čudovita dvorana je, odlično vzdušje, kar se tiče celotnega osebja, ki so nam res naredili profesionalne pogoje, tako da je res lepo poskrbljeno za nas. Kako boste videti naslednja 2 tedna slovenske ekipe? Kako si boste krajšali čas, glede na to, da ste lahko bolj ali manj v hotelu? Kdo je s seboj vzel človek jezice in kdo Sveto pismo? Sveto pismo sem imela namen vzeti, ampak imam res taka debelina je, tako da sem ga potem doma vseeno pustila. Kakšna bosta naslednja 2 tedna? Upam, da lepa, absolutno bo naporno, kar je dejstvo, ampak tukaj smo zato, da uživamo, se imamo fajn, pa probamo najboljš narediti, kar se da. Uspešne priprave na prvi polfinalni večer želim in držimo pesti. Hvala vam, pozdrav Slovenija. Okej.